Tu in tam se je na kakšnih javnih tribunah pojavljalo vprašanje. Imel sem pred leti težave z žolčnimi kamni, odstranili so mi žolčnik. Včasih ljudje tudi rečejo, odstranili so mi žolč, ampak žolč se skos nastaja v jetrih, je zelo pomembno. Skratka, odstranili so mi žolčnik. Sedaj pa spet čutim podobne težave, spet čutim neko slabost, tiščanje in podobno. To ni nič neobičajnega, namreč dejstvo je, da lahko še vedno nastaja ob samem žolču tudi kristali, namreč žolč ima v svoji sestavi tudi holesterol in zelo pogosto je kristalizacija holesterola tista, ki povzroča, da nastaja tak žolčni pesek ali tudi žolčno blato, različno mu rečemo. In to seveda lahko, potem ko se ga nekaj nabere, ovira normalni pretok žolča. To čutimo kot neprijetne tiščoče občutke. Zato je v tem primeru, če ne nekaj drugih težav ali izrazito močnih bolečin, ki trajajo dlje časa, smiselno v takem primeru imate robahol nekaj tednov. Priporočljiv odmerek v tem primeru je nižji, 3x po eno kapsulo dnevno. In na ta način pomagamo, da se te kristali počasi raztopijo, oziroma da jih lažje izločimo skozi žolčna zvodila. Skratka, tak, bom rekel, sezonsko jemanje robahola, tudi potem, ko enkrat nimamo več žolčnika, čutimo pa ponovno podobne težave, je lahko zelo smiseln ukrep, da ne bomo imeli preveč težav, tudi takrat, kadarkoli si privoščimo nekaj močnejše hrane. Farmedika, vaš partner pri zdravju.